Slabih 200 osnovnošolcev se je zjutraj na 16. festivalu slovenskega filma udeležilo projekcije mladinskega filma Poletje v školjki režiserja Tuga Štiglica. Okay. Je že kdo od vas gledal film Poletje v školjki? Ja. Ja, pa vam je bil všeč? Kakšen ti je bil film? Zabaven. Zanimiv, smešen. In kateri slovenski film ti je najljubši? Kekec. Jaz, kar sem bila majhna, sem lahko gledala tudi petkrat na dan Kekca, a še se ga nisem naveličala. Poletje v školjki, ki sem ga že petkrat gledala. Gremo po svoje. Bo šel gledat drugi del, ki bo tudi prikazan zdaj na tem festivalu? Če bo mama dovolila. Ste prepoznali kakšne lokacije iz tega filma? Ne. Jaz sem prepoznala samo en delček Solina, ampak ne vem, če sem glih do konca prepoznala. Ja, Sečovlje, potem Portorož in Piran.